Predstavitev tehničnega stanja vozila SEAT Tarraco z letnikom izdelave 2019 ter z 53 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji izpušni lonec je odlično ohranjen, nepoškodovan. Zadaj levo vzmet ter blažilnik, obe komponenti sta v odličnem mehanskem stanju. Zadnja prema je prav tako odlično ohranjena. Zadaj desno vzmet ter blažilnik, obe komponenti sta v odličnem mehanskem stanju. Rezervoar za gorivo je odlično ohranjen, brez poškodb. Zaščita pod vozilom na levi strani je odlično ohranjena. Prav tako zaščita pod vozilom na desni strani je odlično ohranjena in je nepoškodovana. Zaščita pod motorjem je odlično ohranjena, brez poškodb. Spredaj levo, končnik, manšeta, blažilnik ter vzmet, vse komponente so v odličnem mehanskem stanju, prav tako spredaj desno, končnik, manšeta, blažilnik ter vzmet, vse komponente so v odličnem mehanskem stanju. Spodnji del sprednjega odbijača je odlično ohranjen, nepoškodovan. Vozilo je opremljeno z letnimi pneumatikami Pirelli z letnikom izdelave 2019 ter z 5 mm profila. Sprednje levo platišče je odlično ohranjeno, brez poškodb. Prag na levi strani vozila je odlično ohranjen. Zadnje levo platišče je odlično ohranjeno, brez poškodb. Spodnji del zadnjega odbijača ima manjše praske. Zadnje desno platišče je prav tako odlično ohranjeno, nepoškodovano. Prag na desni strani vozila je odlično ohranjen, nepoškodovan. Sprednje desno platišče je prav tako odlično ohranjeno, brez poškodb.